Evo, danes en tak čist klasičen unboxing. Xiaomi je poslal en paket, ker pa delajo ful stvari, lahko predvidevam, da gre za njihov manjši izdelek. Pameten telefon, ker namreč električen skuter ni, sesalc tudi najbrž ne. In kako bi spravili to, mogoče pa kak kafe avtomat. Mislim, da delajo tudi to, ampak jaz mislim, da so v zadnjem času oni ful pridni, kar se tiče predstavljanja telefonov, in da so poslali en telefon. Čakaj, kva bomo tole na stran. Majčka! Zato sem pa uradno, ne? Čisto uraden. Takole. A daj ga nasrati. Telefon je noter. In to Redmi Note 10 Pro. Če kaj jaz vem, imajo oni v bistvu telefone v treh razredih. Eni so mi telefoni, Redmi, pa še oni počafoni, oni nizkocenovci. Tako da to je po mojem mid-range. Bom pa pogledal, kaj točno je. Moram namreč pogledati na internet. Mislim pa, da je to njihov zadnji telefon v tem mid-range oziroma njihov flagship v mid-range oziroma pod blagovno znamko Redmi. In ajmo pogledati. Okej. Napravice. Kam škatljiva si tako ne zanima. Takole. 108 megapikslov quad kamera. 108 megapikslov. 120 Hz AMOLED display, 6,67. To je približno kar velik telefon. Ima pa Qualcommov Snapdragon 732G, mislim, da je to 8 nanometrski procesor. Pa 33 W fast charginga. Stali stvari pa ne vem samo to, kar piše na telefonu. Luštna barva. Mi všeč. Srajčki je. Da zraven dajo srajčko. To je pomembno. Meni gre na živce, ker te dragi telefoni ne pridejo z lepe barve. Ker te velike telefoni v bistvu ne pridejo z zaščito. To je pa fajn imeti, kako pa telefon ponovadi zaščite še ni. Jaz sem zdaj pogledal, ker nimam pojma, kaj je to za en telefon. Saj tako na prvi uč. Vem, da ima flagship lastnosti ekran, pa da je tale 108 megapikslov kamera oziroma sistem 4 kamer, po moje tudi hud, tako da to mora biti precej drag telefon. Ok, 4. marca je bil releasen telefon, ima pa Corning in Gorilla Glass 5. To je kar ta zadnja, v bistvu zadnja generacija zaščite telefona. Mislim, da je še Victus še nek boljši, ampak zelo dober. Kar je pomemben, dual SIM, to pomeni, da lahko očitno SIM-ko nadgradiš neko SD kartico, in pa IP53 je Dust & Splash Protection, kar pomeni, da prav vodoodporen ni, če ga boste pa polili ali pa če se vam bo zmočil, pa ne bo nič hudega s telefonom. 5200 mAh baterija, v bistvu preseneča, ker je ogromna baterija v tako majhnem telesu telefona, tudi telefon ni težek, ima samo 193 gramov. Določeni telefoni, ne, so težki že 4 kile. Ampak kar je najbolj pomembno je tukaj v zadnji, tukaj je res sistem enih ultra kamer, 108 megapikselska kamera, ki je wide, potem imaš eno 8 megapikselsko kamero, ki je samo ultra wide, oziroma še bolj široka, potem imaš eno makro kamero, mislim, da je tale makro kamera, potem imaš pa še senzor globine, kot je večino sodobnih telefonov. Pa mene res zanima, koliko stane ta telefon. Stane pa $279, kar pomeni, da bo po moji Evropi tudi tam okoli 280 €. Ne morem verjeti, ampak te specifikacije so premium specifikacije na telefonu okoli 300 €. Ne bom pa danes probavil telih kamer, bom to zapisal na City Magazinu v enem daljšem testu, tako da pogledajte tja, pejte tja poklikati, ker se mi zdi, da je tale telefon vreden tega, da tele kamere malo sprobamo. Tako da to je to. To je tak zelo hiter initial unboxing telefona. Tako da, kaj če mi reči? To je to. Unboxing je bil dober. Prvo. Ok.